kot filmskemu kritiku mi najprej pride na misel seveda ta, bi rekel, zahodna meja, ampak ne nujno zahodna v smislu nekdanje Jugoslavije do Italije, ampak ta meja osvajanja divjega zahoda. Ta meja nas je ogromno naučila znotraj žanra westerna, da se seveda vse ključne stvari zgodijo na meji, ker gre za to, kako se meja podaljšuje, kako se prečka, kaj se prek nje tihotapi in seveda tudi, kadar smo mi iz Ljubljane ali pa še prej iz novomeške perspektive gledal na dogajanje tukaj, mi je bil to zame zahod. Ne samo onstran meje, ampak tudi to, kar so fantje od tod prinašali v Ljubljano na ravni vedenj, na ravni knjig, na ravni VHS-ov, še takrat so bile stvari zahoda. Četudi so morda bile daljne vzhodne ali pa vzhodne, ampak so prihajale z zahoda. In seveda, ko se danes s to mejo tukaj pa poskušam malo bolj teoretsko soočati, zdaj v poziciji programskega direktorja EPK-ja, se pa seveda izkaže, da vsak malo bolj poglobljen razpravljalec reče, saj ne ukinjamo meje. Meja bo skozi tukaj, ampak ravno kot koncept, ki izziva, kako se ga da prekoračiti. Ne? In ko to prenesemo na področje filma, so po mojem najbolj lucidni ravno tisti filmi, ki pokažejo na arbitrarnost meje. Ne? In ko ti pokažeš enkrat od najbolj navadne dokumentarne posnetka, kako se je z belim apnom vlekla meja, do tistih veliko bolj temeljnih človeških usod, ki so se razpolovile zaradi meje. Ampak ko pa ti enkrat senzibiliziraš gledalca filma za arbitrarnost meje, pa se mi zdi, da se pa odpre prostor svobode, kjer so pa preizpraševanje vseh meja dovolj. Nikoli ne bom pozabil, da je Slavoj Žižek, ki je bil v kulturnem domu v Gorici, že dolgo časa nazaj, je bilo naslov Ko pade meja, ampak med filmom in ideologijo, recimo. In še zdaj je tista knjižica zelo fino branje, pa je bilo nekaj tak zelo mala priložnost, ampak vsakič se ukvarjanje z mejo razpre v bistvu nekatera temeljna vprašanja. Ne? Kdo smo, kdo je na drugi strani, koliko je drugi temeljen za formiranje tebe samega in to gre pol tako kar naprej. Govoriš z avtorjem knjižice Filmski pojmovnik za mlade, se pravi, kjer mi je bil namen ravno učečim se dijakom pokazati, kako je, tle ima malo filozofskega zadaj po mojem backgroundu, da je v bistvu najboljša filozofija je zgodovina filozofije. Moja logika je bila takrat najboljša teorija filma je zgodovina filma. Ti v bistvu skozi premene filma, tehnične, produkcijske, ideološke, žanrske, najbolje pokažeš njegovo sedanje bogatstvo. Tako da na tej ravni si jaz upam trditi, da je vsak film tudi pedagoški moment. Ne bo še tako brutalen in to zdaj kot starši skušam, da včasih zanalašč tisti parental guidance, bi rekel, rating, ignoriram, zato ker vem, da bom tudi, ne vem, skozi Gladiatorja lahko sina popeljal, zato ker bom na nek način v dialogu z njim, ne bom ga prepustil zgolj nasilju, ampak tako da moj odgovor na tvoje vprašanje je, film je definitivno pedagoško sredstvo, tudi v svojih najbolj brutalnih oblikah. Umetniški pa ni vsak film, ogromno filmov je, Deleuze je rekel, da je ogromno treša, ne. Zelo težko je izbrskati vsega tega industrijskega treša, tisto, kar ima status umetnine. Ne. Zame se status umetnine najpogosteje dotika pojma sublimnega, ne. Ali se dotakne nečesa tako sublimnega, da se neka druga disciplina, neka druga zvrst ne dotakne. In tega se pa seveda mnogi ne. To je temeljna ta zgodovinska dilema, kaj v bistvu ustvarja zgodovino. Ali pogumni posamezniki, ali institucionalizacija njihove vednosti v nekaj krepkega, kar ostane. In je pogosto generacijsko različno govoriš. Ko si mlajši, si prepričan, da je to vizionarstvo posameznika neprecenljivo in je, ne? Ampak zelo malo zaleže, če v enem trenutku ne okosteni, ampak se stabilizira v nekaj institucionalnega. Zato, ker edin tak dobi moč, da lahko potem navdahne ali pa bi rekel izobrazi naslednje generacije. In ko smo se tukaj konkretno pogovarjali o izkušnji različnih posameznikov, od Darka Bratine do Skandolare, do Furlana, je bilo v bistvu morda najbolj fascinantno v Šprahovem predavanju videti širino polj, v katere so posegali in to ne tematskih, ampak prav institucionalno. Ker da ti, včasih je veljalo enega otroka, eno knjigo, eno drevo. Pri teh ljudeh, moških, ženskah, je pa en festival, ena knjižna zbirka, ena inštitucija. To so res temeljne stvari, ki ostanejo. Ne? In da sem se takrat pošalil, mi smo sicer na dvorišču ali pa na dvoru Darka Bratine, lahko smo na letnem kinu Silvana Furlana kot na nekih toponimih, na nekih prostorih, ampak je v resnici še bolj važno, da smo na dvorišču, kjer si delijo sedeže institucije, del Videmske univerze, mediateka, kinoatelje, palača filma.
Te stvari imajo pa moč, da ne samo navdihujejo, ampak dobesedno izobražujejo prihodne generacije. Tukaj smo se spet, ker ostajamo v tej regiji, pa ne marajo vsi, da se omenja to ime, pa ga bom zanalašč še enkrat omenil, ime Tonija Negrija. Ko bereš njegov opus, vidiš, kako v enem trenutku, bi rekel, uporništvo se mora znati institucionalizirati in to ni nič slabega. Nasprotno, to je znak zmage v določenih primerih. Institucija, kljub temu, da je nujna, ima samo neko inherentno tendenco k okostenelosti. In potem, ko je enkrat ustanovljena, se zdi, da krepeni tako kot, ne vem, telo postane manj fleksibilno. In spet prideš do tega, da jo morajo novi posameznik ali pa posameznice odnotraj oživiti. Ampak lahko brez žaljivosti do tega prostora tukaj rečem, da se pa včasih, recimo na Goriškem, pa čuti odsotnost večjih nacionalnih inštitucij. Zato, ker je preprosto kot pri veliki industriji, ko nas včasih fascinira, kako natančno so stratificirane naloge v eni korporaciji. Zato, ker je ta faktor količine ali pa kritične mase tolikšen, da se lahko specializira. Želiš si, da bi na določenih področjih status lokalne ali pa regionalne institucije vendarle segel na nacionalno raven, ne zato, da bi se bolj nosil, ampak zato, ker bi vedel, da so določene niše sploh je možno pokriti. Medtem, ko jih tukaj dostikrat zaradi voluntarizma, majhne ekipe ali pa zaradi organskosti njihovega nastanka se ne da. In to je hendikep, ker je cela Slovenija majhna, ko to začneš deliti na manjše koščke, priješ do res zelo majhnih enot, ki ne da ne bi hoteli, ampak ne zmorejo sprocesirati tega, kar institucija bi rabila.